Pozdravljeni, otroci in nam tisti, ki ste starejši. Ja, upam, da uživate v svojih počitnicah, če jih imate, če imate kakšne popravce, moje so žalje. Danes sem se odločil, da bom, preden bom začel razlagati o tem, ki ste jo lahko razbrali v naslovu. V nekaterih mojih vlogih so bili moje bratje in sestrice, med drugimi. Največkrat Fabian, včasih tudi Laurencija, ampak zelo redko bila tudi moja predraga sestra Greta. To sem se odločil, da boste danes spoznali. Greta, lahko se sedeš na kavč, ki stoji desno od mene. Mogoče vas zanima, zakaj, in lahko vam povem. Oprema se zame veliko prostora in tako je tudi tale luč, ki je tukaj, ki nama svet direkt v faco. In zaradi tega, ker je velika, jo ne morem imeti v svoji majhni sobi in jo hranim dol. V kleti, pa ker je danes tak dan, da sem zelo len in se mi več ne da, se mi res ni dali dol iskati. To sem rekel, Greta, daj mi priložnost, da si lahko videl, ampak moraš iti dol v klet iskati luč, zdaj tukaj. Zdaj lahko poveš kaj o sebi. Zvezdice dobila pred parimi dnevi. Ja, se čustvujem z vsemi, ki imajo zvezdice. Ok, zdaj lahko gremo naprej v video, zdaj bi šlo stran. Ne, se zahecam. Lahko skrbiš za to, da mi kažeš, koliko sekund imam še. Te moje nogavice so lepše. Skoh niso moje, od mojega atje so. Ta tema danes ni neki ful posebna, ampak vsem pomembna, ker v delanju videov je vse pomembno. Glavni razlog, zakaj sem se to odločil narediti, zaradi tega, ker veliko ljudi ne razume čist tega in poleg sporta jo v napačnem frame rateu, bomo vse povedali, kaj je to, in je zelo moteče se gledati. Mogoče ne za vse, eni sploh ne opaste, opaste ampak podzavestno in veste, da je nekaj narobe, ampak ne veste kaj. Tako da danes se bomo naučili, kako se izogniti s temu problemu. Glejte, lahko začneš. FPS je ukrešav za frames per second, kar pomeni slik se na sekundo. To je, to ti pove, koliko slik se predvaja na sekundo. To je dost logično, logično, ne. In zdaj, sama. Normalen video in tudi večina filmov je eksportan oziroma je snemana v 25 sliksah na sekundo. Zaradi tega, ker takrat je pač najbolj normalno za očijenje, motion blur je najbolj naraben. Motion blur je ono, kaj premakneš na hitr in je, ni ostra slika. Dobro, ni važno, no. Sploh ni važno. Zdaj, višji frame rate, kaj je, oziroma več slik na sekundo, kaj ima kamera, bolj lahko počasniš na 25 slik na sekundo. To pomeni, da če snemaš v 60 slik na sekundo, ker bi morala vsaka normalna kamera imeti, lahko počasniš na 25 in pol imaš slow motion. Zdaj, veliko telefonov te dni, koliko imam še časa? Okay. Veliko telefonov, oziroma skoraj večina, vključno s tem in gretinim, snema, ne vem, 120 slik na sekundo, 240, kar je dost velik, glede na to, da kamera, ki stane 1000 evrov plus, snema sam 60, zdaj razlogov, zakaj je malo več, v bistvu sta dva glavna. Prvi je ta, da procesori v kamerah niso tako dobri, ki so v telefonih, drugo je pa to, da recimo Canon, če bi dal Canon 120 frame na sekundo v tako kamero, ali pa, ja, ali pa kakšne druge bi, pol bi ljudje kupovali DSLR fotoaparate namest prav kamere in bi zgubili na trgu s kamerami. Zdaj, tisto, kar bi reče povedal, zadnja stvar je pa, koliko imam še časa, 15 sekund. Prosim, kaj eksportate, ne eksportate v 60 framih na sekundo ali pa 50, tema za kdaj drugič, ali ni važno. Eksportate v 25, ker je 60 zelo nadležno. Ok. Fajn se sprašuje, od kdaj imamo mačka. Kdo to sprašuje? Sploh ne vem, ampak se ga sploh ne imamo. Oh! Barbika ima. To je vse. Hvala, da ste si vzeli dve minuti pa še nekaj, da ste spoznali Greto in se naučili nekaj novega. Bi rada še kaj delila z javnostjo. Kjera barva si izbrala? Te pokaži. Modro. Modro. Zakaj je modro, Greta? Ker je rekla, ka pomaga, da ne izberem to, ker nam isto vado oči. Zakaj nisi domno vprašal, on je profesional za zbiranje gumic, ker, ko je bil Božič lansko leto, si je na zvezdice dal rdečo-zeleno. Zdaj, ker so to božične barve, je praznično. Sploh ne spomenem, da je on na zvezdice. No, to je vse.
lahko greš do otroka čez kamero. Sam pazi, da se ne dotakneš z dlanjo stekla, ki pol bo mazano. Pa moraš narediti. To ne bom. Da si dala svočnih efektov? Ne bom. Dej. Hvala lepa, da moram pa zajedno. Da pomagaš pospraviti.